Šmarnično branje za leto 2020, pripravil ga je profesor dr. Bogdan Dolenc z naslovom Sveti Janez Henrik Newman, svetnik, ki nagovarja srca. Šestindvajseti dan. Vzgojno delo v Birminghamu. Newman se je z veliko ljubeznijo posvečal vzgoji in izobraževanju mladih ljudi. Zato je pri svojih 50-ih sprejel nalogo, ki so mu jo zaupali škofje na Irskem, ustanovitev Katoliške univerze v Dublinu. O tem smo nekaj slišali včeraj. Kljub začetnemu uspehu je ta univerza ostala nedokončano delo. Newman na Irskem ni dobil potrebne podpore škofov. Po tem skromnem uspehu se je Janez Henrik vrnil v Birmingham. Vesel je bil, da se je rešil tega dodatnega bremena. Kmalu se je lotil še enega, sicer veliko skromnejšega vzgojnega načrta, s katerim je imel več sreče. Poleg oratorija je leta 1859 ustanovil šolo z internatom za približno 70 fantov. Katoliški fantje naj bi se tam pripravljali za poklic sredi sveta in hkrati postali dobri, razgledani katoliški verniki. Šola je bila otrokom zelo prijazna. Zaskrbljene mame so lahko tja poslale svoje sinove brez bojazni, da bodo deležni klofut, udarcev s palico ter slabe hrane. Newmanovo ime in kakovostna izobrazba sta prepričala mnoge starše, od katerih je bilo veliko spreobrnjencev v katolištvo. Newman je pri izpitih sam spraševal fante. Čeprav je bil ljubezniv, ni trpel nemarnosti in lenobe. Kdor je obiskoval oratorijsko šolo, je moral obvladati latinsko, grško in matematiko, sicer se je moral posloviti. Newman je zanje prirejal klasične igre in jim z veseljem pomagal pri učenju vlog. Pri tem je podoživljal svoja šolska leta. Ustanovil je šolski orkester, v katerem je igral drugo violino in skupaj s svojimi učenci veselo žagal po strunah. Kadar je maševal in jim pridigal, je vedno naslonil dlani na Sveto pismo, prebral stavek in napravil premor, kako da najprej sam posluša Božjo besedo. Morda je ta spoštljiv odnos učencem povedal več kot njegove sijajne pridige. Ko se jim je zahvaljeval za darilo ob 83. rojstnem dnevu, je končal z blagoslovom. In sedaj vam podeljujem blagoslov. Blagoslov starega moža, ki bo kmalu odšel z tega sveta. Vaše življenje je v polnem razcvetu. Naj bo z vami Bog, kakor je bil tudi z menoj. On spremlja vse, ki ga iščejo. Velika razlika v letih ni zmanjševala izjemnega spoštovanja in ljubezni, ki so jo mladi čutili do Newmana in on do njih. Pozneje se je ta oratorijska šola preselila drugam, v zgradbe pa so nastanili gimnazijo, ki še danes uspešno deluje in nosi ime svetega Filipa Nerija. Na obeh šolah v Birminghamu in tudi na univerzah na Irskem je še danes čutiti sledi Newmanovega dela. Odkar je on razmišljal, pisal in deloval na tem območju, je vzgoja v Angliji drugačna, kot je bila prej. Svetnik je pustil svoj blagodejni pečat. Iz Newmanovih duhovnih spisov. Zakaj verujemo v Marijino nebovzetje? Zato, ker jo je njen Božji sin preveč ljubil, da bi dopustil, da njeno telo ostane v grobu. Imenujemo jo roža. Roža skrivnostna, kar pomeni skrita. Skrita je zato, ker je bila vzeta v nebesa kmalu po smrti, ker je njeno sveto telo v nebesih, ne na zemlji. Umrla je, kakor je umrl tudi njen Božji sin, ker je bil človek. Njeno telo je bilo nekaj časa ločeno od duše in izročeno zemlji, a ni ostalo tam, ampak je bilo kmalu spet združeno z njeno dušo in dvignjeno k novemu in večnemu življenju v nebeški slavi. Kraljica vseh svetnikov, prosi za nas. Sveti Janez Henrik Newman, prosi za nas.